za je glasovalo 55 poslancev, proti je glasovalo. Prisegam, da bom spoštovala ustavni red, da bom ravnala po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi delovala za blaginjo Slovenije. Danes je za Slovenijo preloman dan. Obljubljam vam, da je konec s politiko delitev, zaničevanja, žalitev in strahu. Obljubljam vam dialog, povezovanje in spoštljivost do naših ljudi. Pred mano in nami so težke naloge. Verjamem pa, da bo za mano in nami boljša Slovenija. Spoštljiva, preudarna in mirna. Upam, da v to novo zgodbo koalicijski partneri niso šli skupaj v žepu. Časi za politična preigravanja so se resni. Časov za okope ni več. Vsi bomo morali stopiti korak nazaj, za dobro Slovenije. Verjamem, da bomo z dobro mero odgovornosti to tudi dosegli. Morda res nisem star politični maček, morda sem politično naivna, a tega ne vidim kot svojo pomanjkljivost, temveč kot prednost, da imajo koalicijski partneri za sogovornika osebo, ki z njimi ne bo preigravala in jih izigravala. V koalicijska pogajanja odhajamo z iskrenimi nameni doseči dogovor za Slovenijo.